Pater Vladimir Kos, lepo vas pozdravljam tukaj v Sloveniji, še posebej letos, ko vstopate v 90. leto vašega življenja, obenem pa imate 58 let vašega misijonskega poslanstva. Gotovo se Bogu zahvaljujemo za vse to in seveda za vas. Hvala Bogu, da imate toliko darov in da tako lepo misionarite. Vesel sem, da ste z nami, obenem pa vas povabim, da tudi vi spregovorite o vaši veri. Izvolite. Ni mi težko govoriti o veri, ker je zame polna resničnost. V tej resničnosti so vse te resničnosti, ki jih poznamo in ki se z njimi soočamo iz dneva v dan. Poleg tega pa mi daje smer, ki je vso srečo obetajoča smer, to se pravi, da sem usmerjen v večnost in sicer večnost srečnih nebes. To daje smisel vsemu, kar delam, pa posebno tudi težkočam in trpljenju, s katerim se včasih moram soočati, kakor vsak drug človek, ampak ki nima tiste jedkosti, ki zadeva ljudi, ki nimajo vere. Vsak, kdor išče pravo srečo in polno resničnost, vsakomor bi svetoval, da se res razgleda po krščanskem svetu in bo našel odgovor na vse svoje probleme, pa še ne samo odgovor, ampak odrešilen odgovor, ki ga bo razveselil in mislim tudi že na tem svetu usrečil. Seveda ga je treba ta odgovor na polno resničnost prav razumeti, ampak ne manjka ljudi, ki bo lahko takšnemu človeku to razložili in mu pomagali k polnemu razumevanju. Posebno v misijonih mi živimo to vero iz dneva v dan in marsikateri Japonec, vsaj na Japonskem, pride in vpraša, kako vi živite malce drugače od nas vseh. Povejte, razložite. In to je uvod v spreponenje, ki napravi te Japonce in Japonke in japonske družine in njih otroke srečne. Pater Vladimir, najlepša hvala.